Ljubljanski Silverhawksi so danes končali spomladanski del Lige CFL v ameriškem nogometu. Z mano je glavni trener ekipe Uroš Valant. Uroš, tekma proti Budimpešti je bila sicer dobra, vendar pa spet ste nesrečno izgubili rezultat 18-12. Kako ste zadovoljni z igro? No, samo igro smo seveda zadovoljni, ampak igranje v teh pogojih je loterija. Takole metati žogo, ki je vsa od blata, včasih konča pač v rokah naših lovilcev, včasih pa v rokah nasprotne obrambe. In mislim, da danes je tekmo odločilo pač večje število prestreženih žog, ki smo jih mi podarili Mađarom, kot pa oni nam. Ligo letos ste začeli odlično, zmaga proti Zagrebu, potem pa nekaj nesrečnih porazov, nekaj kar hudih porazov. Kako ste zadovoljni s prvim delom sezone? No, nekaj tekem je bilo super, v redu, čeprav smo jih izgubili, medtem ko so potem v drugem delu tega poletnega dela nastopile poškodbe, začeli so namakati igralci in seveda posledično je padel nivo igre. Največji šok za moštvo je bila poškodba Ryana Rodgersa, ameriškega podajalca, ki ne bi igral z nami. Potem se je poškodoval Rok Milek in pa tudi nekaj drugih igralcev, seveda ni zdravih. Na to tekmo smo se kar precej podrobno pripravili, proučili igro Mađarov, kar se je videlo potem tudi na igrišču in zadovoljen sem sedaj z napredkom teh novincev, ki so prišli v moštvo letos, vendar so po sili razmer bili primorani stopiti v prve bojne vrste in odigrati nekaj tekem. Omenili ste Ryana Rodgersa in pa Američane, precej se je letos govorilo, da bodo Američani pomagali skozi celo sezono, potem pa nekako te obljube niso držali oziroma niso izpolnili. Boste v naslednji sezoni pa seveda tudi v jesenskem delu še računali na njih? Američani so bili največje razočarane te sezone, kajti na spisku igralcev imamo 6 Američanov, od teh sem pa tja pride kakšen, ki nam pomaga. Sedaj imamo 2 meseca pauze in v tej pauzi lahko naredimo 10 menjav in prvi, ki jih bomo vrgli ven, iz spiska bojo prav ti Američani. Pred sezono ste si nekako zastavili cilj uvrstitev med prve 4 oziroma na Final Four lige. Po temle porazu je pravzaprav nekako tale cilj že malce oddaljen. Kako boste štartali v drugem delu lige oziroma na kakšen rezultat? No, v bistvu igramo samo še 3 tekme, tako da gremo na 3 zmage, kajti igramo s slabšimi nasprotniki, 2 od teh tekem sta doma. In pa seveda igralci se bodo pozdravili, ne bo več poškodb, tako da glede na to, kar sem videl danes in če prištejem zraven še pozdravljanje poškodbe, imamo možnosti, da zmagamo zadnje 3 tekme. Seveda pa v ameriškem nogometu je vedno tako, da odloča potem tista zadnja forma, torej zadnje 4 tekme nekako odločajo potem o samem nastopu v polfinalu. Letos je nekako ameriški nogomet prenosi na Sport TV doživel neverjeten boom. Pojavili so se 3 nove ekipe, kako ste zadovoljni? Odlično, to je preporod ameriškega nogometa, mislim, da brez prenosov na Sport TV in brez najinih komentarjev, seveda. Bi ta šport verjetno začel zamirati, tako pa imamo pravi boom in upam, da se bo nadaljeval, upam, da bodo prenosi tudi v prihodnjih letih in da bomo midva še vedno razveseljevala športne navdušence vsako nedeljo zvečer. Precej se govori s pojavom novih klubov tudi o državnem prvenstvu. Kdaj pričakujete, da bodo ostala moštva nekje na ravni Silverhawksa, da se bodo lahko enakovredno kosala z vami? Glede na to, da pač naše moštvo obstaja 5 let, torej 5-6 let recimo je razvojna doba, pač odvisno od sponzorov denarnih sredstev in od televizijskega pokritja. Če je veliko igralcev, potem, če je dovolj denarnih sredstev, da se organizirajo kvalitetni treningi, se potem seveda sam šport hitro razvija. Je pa tukaj največji problem to, da manjkajo trenerji. Gre za nov šport in edini dejansko izobražen kader imajo ljubljanski Silverhawksi, pa še to so fanti, ki so v igri nekje 5-6 let, medtem ko ravno danes je na drugi strani stal možakar s 23-letnimi izkušnjami. Torej, je še dolga pot za vse klube, vendar pa upamo, da bo državno prvenstvo čimprej. Nekako smo si začrtali, da bi bilo že letos, ampak se ta začetek umika v naslednje leto. Uroš Valant, najlepša hvala.
said I'm here to give you all a heavy heavenly dose. I think you better listen, cause I know who you are. And I think that you should treat me like a superstar. Because I'm more than just a human, I'm a gift to all of you. And I'm here to make sure that my message gets through. I wonder if you're really all as dumb as you look. Or are you smart enough to learn the rules in my book? I hope you understand that the knowledge I bring puts me in the position of a god or a king. Cause I'm blessed with the gift of the magic touch. And I wouldn't say that I'm asking for too much. All you have to do is get down on your knees and pray. And I promise you the remedy is on its way. But you can never be like me, so don't waste your time. Because I reign supreme and my position is divine. What's wrong with being self-possessed? Nobody's satisfied with being second best. I got the gift. You have to understand is that no matter what you say, you're still a god. I really am. I'm the biggest, the best.